Pozdravljeni in dobrodošli na Stantetovej ulici. Sem Milenko Boroja in vabim vas na ogled tega čudovitega, lepo opremljenega in prenovljenega stanovanja na Stantetovej ulici. Pridite z mano. Stanovanje se nahaja na četrtem nadstropju vzdrževalnega bloka, kjer so medsosedski odnosi zavidanja vredni. Stanovanje ima 60,9 kvadratna metra skupne površine, od tega 54 kvadratna metra uporabne površine. Balkon in kletni prostor. Je južne lege, kar zagotavlja stanovalcem obilo svetlobe in toplote, hkrati pa čudovit pogled na ponos Maribora, Pohorje. Stanovanje je bilo pred kratkim obnovljeno in se prodaja popolnoma opremljeno in novemu lastniku omogoča takojšnjo selitev brez stresa. Ne oklevajte in pokličite za rezervacijo ogleda ter kasnejšega nakupa.